Spoštovana ministrica, najlepša hvala za to, da ste se vzeli čas ob tokratnem obisku Pomurja. Lepo pozdravljeni v imenu Osrednje pomurske televizije TV Ideja in seveda hvala, da ste se vzeli čas za ta pogovor. Hvala lepa tudi vam za to povabilo. Tokrat Pomurje obiskujete ob srečanju tako imenovanih potujočih knjižnic, ki delujejo po vsej Sloveniji, tudi v Pomurju jo precej dobro poznamo. To je verjetno nek način, kako širši publiki, tudi tistim prebivalcem podeželja, približati te kulturne dobrine. Ja, res je. V Sloveniji deluje 12 potujočih knjižnic, ki so izjemno pomembne za prebivalce, ki so bolj oddaljeni od centra, od tam, kjer seveda obstajajo ostale knjižnice. Pomembno je tudi, recimo, prav za to področje, da se ta knjižnica, potujoča knjižnica, da približuje slovensko knjigo tudi našim Slovencem v Porabju. Hkrati pa seveda tudi madžarske skupnosti v Prekmurju. V kolikšni meri pravzaprav kot ministrstvo sodelujete pri teh programih, morda v obliki sofinanciranja oziroma drugačne načine podpore? Ja, kar precej bi lahko rekla, kljub temu, da je v letu 2014 oziroma še pred tem je bilo znižano sofinansiranje, ko je šlo za nabavo novih knjig. Vendar pa, ko gre pa za potujoče knjižnice, tukaj pa ministrstvo zelo sodeluje tudi pri nakupu bibliobusov, ker namreč same občine bi težko same nosile to breme. Poleg tega je pa res, da nekatere občine ne sodelujejo pri sofinansiranju nakupa knjig, zaradi tega ponekod samo obseg knjig ni takšen, kot bi si želeli. Tako da težave obstajajo, seveda obstajajo pri financiranju, tudi gospodarska situacija je takšna, vendar pa kljub temu je ogromno te pozitivne energije pri samih knjižničarjih, tudi pri ljudeh, ki se s temi področji ukvarjajo in tudi ljudje, ki pričakajo te bibliobuse, lahko rečemo, da vse skupaj nosi veliko pozitivne energije. No, nakratko ste omenili gospodarsko krizo oziroma finančne težave, o katerih pravzaprav v zadnjih kar nekaj let govorimo vsi v Sloveniji, pa vendarle, če nekoliko drugače se lotiva tega in spregovorimo o pomurskem multikulturnem prostoru, tukaj pa smo bogati. Čeprav veliko krat v medijih slišamo o revnem Pomurju, o gospodarskih težavah tukajšnjih podjetij, to pa je neka zadeva, v kateri smo Pomurci precej bogati, verjetno se s tem strinjate. Ja, lahko rečem, da je slovenski prostor v celoti, tudi Prekmurje, Pomurje, je izjemno bogato prav s temi kulturnimi dobrinami, z ustvarjalnimi ljudmi in to je tisto bogatstvo, ki je trenutno premalo izkoriščeno in kjer bi se dalo seveda bistveno več narediti tudi v tej smeri, da bi prispevalo lahko še bolj, kot trenutno prispeva preko kulturnega turizma, tudi k še večji rasti brutodružbenega proizvoda, tudi k novim delovnim mestom. In lahko ugotovim, da se trenutno gospodarski resor, turistični resor, se niti ne zaveda vseh teh možnosti, ki na tem področju obstajajo in zaradi tega dostikrat ostajajo neizkoriščene. Tako da tudi na Ministrstvu za kulturo poskušamo osvestiti v to smer in tudi iti v smer, bolj v smer kulturnega turizma, kot je šlo to trenutno do sedaj. Imate morda v mislih kakšna konkretnejša področja kulture oziroma kakšne kulturne vrednote, ki bi lahko izkoristili tudi v turističnem smislu? Ja, kulturne dediščine je ogromno na vseh prostorih. Vi ste sami omenili to bogatstvo tudi različnih kultur na tem področju. Tudi sicer lahko ugotovim, da je Slovenija stičišče različnih civilizacij že od nekdaj, ki so na tem našem območju pustile ogromno sledov. In te stvari je seveda potem potrebno na nek način predstaviti javnosti in tudi te pozitivne učinke kulturnega turizma izkoristiti, tako kot recimo, če pogledamo, Avstrija živi od kulturnega turizma,
mi sami pa pogosto podcenjujemo lastno zgodovino in torej vse tisto, kar dejansko imamo, tudi svoje ustvarjalce, predvsem tudi ustvarjalce na kulturnem področju. Če ste že omenili sosednjo Republiko Avstrijo, tam redko kateri grad oziroma graščina ne živi, na redko katerem gradu se ne dogajajo redno neki kulturni dogodki, pri nas pa je to nažalost prej izjema kot pravilo. Kaj menite, kakšen potencial se skriva pravzaprav v teh gradovih, ki jih na nek način upravlja državo oziroma jih ima v lasti in bi se lahko izkoriščali tudi v kulturne namene? Veliko je tudi pozitivnih izkušenj, tudi, predvsem tudi z javno kulturno infrastrukturo. Recimo, če pogledamo Blejski grad, ki dejansko pomeni tudi, da prinaša veliko sredstev prav s pomočjo turizma, in tam preprosto lahko sredstvi, ki so z velikim dobičkom, ki ga ustvarja, lahko skrbi potem ta grad tudi sam za svojo obnovo in tudi za vse projekte, ki se tam izvajajo. Je pa resnično tudi veliko slabih izkušenj, tako z zasebno lastnino na tem področju, tako z občinsko, kot tudi z državno lastnino, pa tudi na področju recimo občinske lastnine imamo ogromno pozitivnih izkušenj, poglejmo si Lendavo. Tam lahko rečemo, da ta kulturna dediščina, da se zelo lepo skrbi za njo, tudi občina Beltinci, če pogledamo, kako je ustrajno, ne glede na to, da je toliko časa potekal denacionalizacijski postopek s tistim gradom, je vzorno skrbela za grad in danes je torej bila na nek način nagrajena, ko se je ta denacionalizacijski postopek končal v njihovo korist, tako da lahko potem te objekte izkoriščajo tako v kulturne namene, tam so poročne dvorane, tam so razstave, skratka veliko takšnih dogodkov je, ki so zanimivi za vse po vrsti in ki seveda pomenijo neko osrednjo inštitucijo tudi v posamezni občini in kjer se odvijajo pomembni dogodki tako za Slovenijo, seveda posebno pa še za lokalno skupnost. Torej v te kulturne dediščine ima največ seveda sama lokalna skupnost, če zna skrbeti za njo. Tako da jaz upam, no, da vsaj prihodne, da se bo to dogajalo, je pa res, da je država zamudila priložnost, da bi si pridobila nepovratna evropska sredstva za kulturno dediščino za finančno obdobje 2014 do 2020. In iz tega razloga, ker se to ni zgodilo, torej mi potrebujemo za to, da bi lahko kulturno dediščino, ki pa propada, da bi jo očuvali vsaj v takšni meri, da bi ohranila lastnost kulturne dediščine, potrebujemo kar nekaj 10 milijonov evrov na leto, pardon, v obdobju 5 let. No in to smo sedaj med drugim dali tudi v ta zakon, ki smo ga pred kratkim dali v javno razpravo. Upajmo, da bo sprejet in da bomo lahko tudi v prihodnje bolje skrbeli za kulturno dediščino in da bo to zavedanje prišlo tudi med same ljudi, ker trenutno pa očitno tega ni bilo dovolj. No, ministrstvo kljub zaostrenim gospodarskim razmeram še vendarle nekako podpira številne kulturne programe po vsej državi. Verjetno pa to predstavlja nek svojevrsten izziv ob nekako zmanjševanju proračunov na vseh področjih, tudi na kulturnem področju. Je verjetno nek izziv vendarle zadovoljevati potrebe kulturnih delavcev, kulturnih inštitucij po vsej državi? Ja, zagotovo in to je tudi zelo pomembno, da se to področje, torej da se skrbi za to področje. Res pa je, da številke govorijo o tem, da je v preteklih letih, tam od leta 2009, da so se bistveno bolj zmanjševala sredstva kot kakšnemu drugemu resorju.
Recimo, če pogledamo primer Francije, tam v času krize so obstajali določeni resorji, med njimi tudi kulturni, kjer se je pa zavedalo, da je to pa tako pomemben resor, da se ta sredstva niso zmanjševala. Pri nas tega zavedanja ni, verjetno prav zaradi tega, ker pri nas tudi ni tiste prave narodne zavesti, kot jo najdemo v drugih, nekaterih drugih državah. Torej, Slovenci smo majhni nekateri prav v tem, ko sebe in svojo kulturo, svojo dediščino ponižujemo. Torej, mislimo, da je manj vredna, kot je v resnici vredna in cenimo bolj tuje kot svoje. Tako da to je sigurno napačna usmeritev, ki jo bo potrebno spremeniti, če hočemo kadarkoli uspeti v svetu. Ker imamo pa toliko, lahko rečemo, sposobnih, ustvarjalnih ljudi, da smo lahko na marsikakšnem področju, predvsem pa še na področju kulture, dejansko vzor tudi drugim ljudem in drugim narodom. No, slovensko kulturno krajino, o kateri govorijo, pa pomembno so oblikujemo tudi lokalni in pa regionalni mediji. V kakšni vlogi vidite pravzaprav te medijske hiše v prihodnosti in na kak način si pravzaprav predstavljate njihovo vlogo pri oblikovanju te kulturne krajine in vse zadnje tudi medijskega prostora? Ja, veste, medijski prostor, torej recimo, če pogledamo televizije. Torej, Radio Televizija Slovenija je sicer ima, je javna inštitucija, ki je zadolžena za to, da pokrije torej, te potrebe, ki obstajajo na področju Slovenije, ampak če smo realni in pogledamo, kako je pravzaprav s tem, vidimo, da njene, lahko rečemo, lovke ne segajo tako daleč do lokalnih skupnosti, da bi lahko odgovorila na vse tisto, kar so pa zahteve posameznih lokalnih skupnosti tudi tukaj na področju Prekmurja. Skratka, tukaj so zelo pomembni lokalni mediji, tako televizijski, radiji, tudi razni časopisi, razna glasila, torej so izjemno pomembni zaradi tega, ker oni ta glasila, te časopisi, te televizije pa imajo stik z ljudmi tega področja, jih bolj čutijo in jih znajo to problematiko tudi predstaviti. Tudi na tem področju, ki je izrazito multikulturno, tukaj imate ostanke končno judovske kulture, čeprav je judov zelo malo trenutno na tem področju. Imate torej precej romske kulture, madžarska kultura, slovenska kultura, skratka vsega tega ni toliko zaznati iz Ljubljane, bi človek lahko rekel. Tako da pomeni, da tudi v bodoče bodo morali ti posebni radiji, posebne televizije igrati pomembno vlogo tudi na tem področju. Še enkrat ste se dotaknili tega bogatega multikulturnega prostora v našem Pomurju, pa morda ob zaključku tega pogovora. Je verjetno tudi to razlog za to, da ste kar pogosto tukaj v naših krajih, kar pogosto se udeležujete teh kulturnih dogodkov. Kaj načrtujete še za prihodnje? Glede Pomurja, če tako rečeva, in vašega resorja. Ja, torej nekako se zavedam, da v Ljubljani sem že tako vsak dan, ne bi človek rekel, skoraj vsak dan. Pomeni, da je pomembno za ministra, da pokaže, da je izven Ljubljane, torej da obstajajo tudi pomembni ustvarjalci, kulturni ustvarjalci, pomembne kulturne inštitucije, pa naj si bo tukaj, torej v samem Prekmurju, Pomurju, končno tudi na Primorskem sem tudi pogosto, torej in v ostalih krajih, prav zaradi tega, da bi ljudje vedeli, da je tisto, kar delajo, da je zelo pomembno. Vendar pa dostikrat ni dovolj priznano, dovolj prepoznano, ampak verjamem, da če bo ta pozitivni duh, če se bo še naprej prenesel na ljudi, da bodo začeli ceniti sebe, potem bomo skupaj uspešni. Spoštovana ministrica, naj bo to primeren zaključek najednega tokratnega pogovora. Še enkrat hvala, da ste si vzeli čas za ta pogovor in obilo uspeha tudi v prihodnje. Hvala. Hvala lepa tudi vam.